Gospod potolaži vse, ki žalujejo za svojim bratom, s to lažbo vere in upanjem na večno življenje. Prosimo, da sliši nas. Gospod, jokal si nad mrtvim Lazarjem, obriši tudi naše solze. Prosimo, da sliši nas. Preden pospremimo patra Marijana na zadnjo pot, se še enkrat spomnimo nekaterih vidnejših dogodkov njegovega življenja med nami. Zavedajoč se, da v njegovem življenju, tako kot vsakem, obstajajo tudi manj očitne stvari, kar pa ne pomeni, da so manj pomembne. Ampak mi vemo za tele. Rojen je bil 10. septembra, se pravi, čez 8 dni bi imel rojstni dan, 1932 v Brežicah. Maturiral je na klasični gimnaziji v Ljubljani, nato je končal je medicinsko fakulteto, 1951 do 1957 je študiral. 1. septembra 1958 je v Zagrebu stopil v novicijat družbe Jezusove, tam je tudi opravil študij filozofije in teologije na družbeni, filozofski in teološki ustanovi. V duhovnika je bil posvečen v Ljubljani 29. junija 1966 in slovesne zaobljube je izrekel 31. maja 1975 v Ljubljani v Dravljah. Patra Marijana Šefa sem jaz srečal najprej v pripovedovanjih in sicer je bil to jezuit, v katerem so govorili, da je v Sarajevu, da dela z begunci in je bil sploh cenjen jezuit. Jaz sem bil takrat kandidat za družbo Jezusovo in približeval se je dan, ko naj bi ga srečal. In sicer me je prosil, da bi slišal je, da jaz pojem in me je prosil, da bi pel na eni prireditvi. In bil sem v časovni stiski, ampak sem se bal mu reči ne. Ker nisem vedel, kdo je in kakšen je. Ker ponovat so taki pomembni, veliki ljudje tudi znajo biti težki ali kaj podobnega. No, potem sem srečal Marijana in sem videl, da je vse drugega, kaj drugega kot to, kar sem si predstavljal. Bil je zelo preprost, zelo topu človek, zahvalil se mi je, ker sem potem pel in meni ni bilo žal, da sem tist čas za to porabil. To je bilo najne prvo srečanje. Potem, to je bilo leta 97. Potem pa se spominjam posebej enega mojega leta, dokaj težkega. Bil sem bogoslovec, sem imel ogromno dela, nisem bil prav dobre volje. In Marijan je bil moj predstojnik takrat. In spomnim se, da je si vzel en dan, povabil mene, pa še dva moja sobrata in rekel, gremo na izlet. In smo šli v Pokljuške Lukne. In tam smo se zabavali, smo se sprostili. Jaz imam še eno sliko, ko Marijan ima brado, narejeno iz lišaja. Tako zeleno brado, pa tako ima kapco in ušesa ven. Tako da je bil kakr gozdni škrat. No, ta slika mi je zelo všeč in me spominja na tisto njegovo toplino človeško in pa humor, pa tudi to, da se iz sebe norca delal, zato da bi men ulajšal moje muke. No, in to se spomnim in poleg drugih velik lepih pogovorov globokih, ki sva jih imela, mi ta ostaja tako prisrčen. Torej, patra Marijana poznam zelo dolgo že. Ko sem pravzaprav vstopil v družbo Jezusovo, sem ga spoznaval, zame je bil res odličen vzgojitelj, dober predstojnik. Kar me je najbolj navdihnilo pri srečanju z njim je to, da je imel zelo lep, globok, lahko rečem, nežen čut za človeka, za bližnjega. V tem je pravzaprav on tudi, lahko rečem, prikazal njegov poklic, njegovo življenje, njegovo smer. Ko danes gledam nazaj na leta, ko sva se pogovarjala in spoznavala, mi je jasno povedal in pokazal, da je vera brez del mrtva. On je zapoved ljubezni res uresničeval v vsej polnosti, v preprostih, majhnih stvarih. Znal je dobro poslušati, znal je biti zelo razumevajoč.
Obenem sem pa občudoval ta njegov čut, videl in prepoznal je potrebe bližnjih. Zelo hitro je opazil, kje lahko pomaga, kako lahko pomaga. Pri tem je imel tudi velik dar iznajdljivosti, kar tudi govori njegovo življenje, saj se je v skoraj v nemogočih časih na čudovit način znašel in delal velike stvari, kot so bila Romanja, Velurt in še mnoge druge stvari, ki jih je pač za to obdobje naredil. Njegov čut za človeka se je izražal res na različne načine, tako s svojim zunanjim izrazom, kot s samimi besedami in z njegovo duhovnostjo. Je bil res, kar se tiče duhovnega sveta in življenja, zelo zanimiv človek. Večkrat sicer ni govoril o neki veliki duhovnosti, ampak je njegova duša, pravzaprav njegov način izžareval, njegova notranjost. Torej, kot pravi evangelij, vse prihaja iz srca. To je bilo pri patru Marjanu zelo živo. Njegovo sporočilo za današnji čas je zelo pomembno, zato tudi prav, da se ga spominjamo in da pusti v našem prostoru, tako cerkvenem, kot tudi v tej naši domovini, da pusti sledi, kajti potrebujemo ljudi, ki bodo nesebično delali za bližnje. Potrebujemo ljudi, ki bodo videli potrebe bližnjih in potrebujemo ljudi, ki bodo videli ne glede, kakšni smo, kdo smo, kako smo, da bodo znali vsem pomagati. In to je bil pater Marjan. Imel je oči in dlani in lahko rečemo srce za vse. Želimo si takšnih ljudi, naj nam pravzaprav njegov zgled da moči, da bomo tudi mi poskušali tako delati. Obenem pa imamo novega priprošnika in novega glasnika ljubezni za naš čas. Marjan je opravljal naslednje službe. Bil je kaplan na pobrežju v Mariboru, med letoma 96 in 72, nato je bil prefekt bogoslovcev v Dravljah v Ljubljani, leta 72 in 73, bil je profesor na teološki fakulteti, predaval je pastoralno medicino od leta 1971 do 94, skrbel je za diakonijo, nato je bil predsednik, pravzaprav prvi predsednik slovenske Karitas od leta 1990 do 1994, skrbel je za begunce in bil od marca 2003 v Bosni in Hercegovini. Tja je poslal okrog 200 tovornjakov pomoči, sprejel je tudi nagrado občine za svoje Ljubljana centra za svoje humanitarno delo. Bil je v ljubljanski škofiji, bil odgovoren za duhovno in teološko spremljanje diakonov. Bil je član nadškofijskega teološkega sveta. Leta 1995 je odšel v Sarajevo. Tam je bil v duhovno in socialno pomoč ljudem v stiski. Deloval je v ekumenskem duhu med katoličani, pravoslavnimi, muslimani, med judi. Ustanovil je tudi začetnik je jezuitske službe za begunce, ki jo je vodil od leta 2002 do 2005. Vrsto let je bil hišni predstojnik, bil je tudi provincial, močno je sodeloval z gibanjem Prenova v duhu, znotraj katerega je vodil skupinske duhovne vaje v vsakdanjem življenju. Vodil je številne duhovne vaje za duhovnike, redovnike, laike, in je bil tudi član za karitativno dejavnost pri Korusu. Prepričan sem, da sem spustil še marsikatero njegovo dejavnost. Torej, spomnim se, da je pri Zagrebu na Jordanovcu, ki je Teološki filozofski institut, imel predavanje pastoralne medicine, tudi izpit moral pripraviti pri njem. Kasneje so sodelovali v apostolskem delu Mass Media, kjer smo načrtoval lastno radijsko postajo in že to priložno že naredil tonski studio, kjer so snemali Rampre in drugi oddaje za Radio Vatikan. Ker mi smo v Rimu začeli mladinske oddaje, pa smo videli, da tam ne gre, moramo imeti na terenu in zato smo v tem smislu želeli narediti tonski studio in ljudje praktično usposabljati za sodelavce bodočega radija. Potem me je poslal na študij pedagogike v Rim, na to me je poslal kot provincial v zahodni Berlin na tretjo probacijo. Spominjam se enega dogodka, ko smo peš šli iz Dravlj jezuiti, cela skupina jezuitov, čez Tolsko čelo v Poljansko dolino
in smo na Škernih prespali. Take intenzivne družabne počitnice je organiziral. In tudi skupne duhovne vaje jezuitov. To je bila njegova zasluga in hotel postaviti celo provinco bolj na duhovne temelje. Marjan je bil, in tako ga poznam, izreden poslušalec in duhovni spremljevalec, predvsem pa je bil človek s čutom za drugega človeka. Njegovo zakramentalno delo je bilo vedno podprto s služenjem beguncem ali obobožanim, ubogim. Bodi si tako, da je organiziral Karitas in jezuitsko službo za begunce, pa tudi skrbel je za breštevilne posameznike, katerim je posebno po vojni v Bosni osebno vozil zdravila in druge potrebščine. Spominjam se, da ko je začel omagovati, da ga je najbolj skrbelo tako, kako bo z njegovimi oskrbovanci. Ko sem bil z njim v domu, je rekel, kako ne zdaj temu, kako ne pošlem temu. Počasi je pač omagal in je moral to spustiti iz rok. Prepričan sem, da mu je bilo to najtežje. Pater Marjan je bil topov človek z inteligentnim in čistim smislom za humor, ki ga ni zapustil niti v letih, ko sta ga pestila Parkinsonova bolezen in demenca. Ko sem ga nekoč obiskal na domu svete Katarine v Mengšu in sem mu pripovedoval, da v Dravljah obnavljamo hišo, mi je odgovoril, naj gradimo skupnost. Ta beseda je univerzalna in velja ne samo za jezuite, gotovo za jezuite, ampak za vse nas. In mogoče si te besede, Marjana, vsi lahko vzamemo k srcu in odpremo srce drug za drugega. Posebej pa sem prepričan, da v duhu Marjana, pa tudi v duhu jezuitov in sploh krščanstva, odpremo srce za ljudi v stiskah. Zaradi tega sem se odločil, da vas prosim, da darujete za potrebe beguncev, za potrebe ljudi, s katerimi je Marjan posebej čutil. Prepričan sem, da bi vas na tem mestu Marjan prosil za njihove potrebe. Tudi jaz vas prosim, da jih sprejmete in jim izdatno pomagate. Nakažite jim sredstva na Karitas, na jezuitsko službo za begunce, dve organizaciji, ki jih je Marjan pomagal postaviti na noge. Torej, jaz sem patra šefa najprej spoznal, ko sem bil v novicijatu. On pa je leta 1966 imel novo mašo in jaz sem prišel kot novomašnik. In tukaj, prav v tej kapeli, smo potem imeli slovesnost nove maše. Jaz sem bil takrat novinec na začetku drugega letnika. No, potem pa sem šel v Zagreb, on pa je potem že kot mašnik, ga je potem pater provincial Brden poslal v Belgijo na specializacijo za psihiatrijo. No, in jaz sem tisti čas potem pa študiral v filozofijo v Zagrebu, potem opravil sem vojsko, potem sem bil tukaj v tej hiši prefekt za male semeniščnike eno leto. No, potem pa sem ga videl tako bolj od blizu, leto dni pred mojim posvečenjem, se pravi leto 1974, ko je prišel skupaj s patrom Zerarjem, sta prišla v Rim na pogovore z generalom, ker kdo od njiju bo provincial. No, in sta oba stanovala v rimskem kolegiju Al Gesù in potem smo bili tam in smo se pogovarjali celo vrsto stvari, tiste dni, ko sta bila tam. No, in jaz potem, ko je prišel od generala, sem rekel, čestitam, da boš provincial. Kako veš? Rekel, ja, mislim, da tebe, da tebe, za tebe se odločil. No, in potem je samo prekimal, tako da smo potem tam vse mi skolasiki, ko smo bili takrat v tem kolegiju, smo prvi izvedeli, da bo on provincial, tako ne uradno sicer, ampak je to bilo potem prav sigurna informacija. Tisti čas je Jezus spregovoril in rekel, slavim te, Oče, Gospod neba in zemlje,
ker si to prikril modrim in razumnim, razodel pa malim. Da, Oče, kaj ti tako ti je bilo všeč. Vse mi je izročil moj Oče in nihče ne pozna Sina razen Očeta. In nihče ne pozna Očeta razen Sina in tistega, komor hoče Sin razodeti. Pridite k meni vsi, ki ste utrujeni in obteženi, in jaz vam bom dal počitek. Vzemite nase moj jarem in učite se od mene, ker sem krotak in v srcu ponižen, in našli boste počitek svojim dušam. Kajti moj jarem je prijeten in moje breme je lahko. Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dobro vem, da smo se spoznali že v času gimnazijskih let. Eno leto, zadnje leto, pred maturo so bila celo sošolca. Začeli smo tudi skupaj maturo, čeprav sem jo jaz moral potem nasilno prekiniti. Smo pa ves čas ob vsakoletnem srečanju maturantov vedno prihajali skupaj, tako da je prijateljstvo iz tistih let ostalo ves čas. Mi je še najbolj v spominu taborenje na Visokem. Bili smo skupaj v Marijini kongregaciji, on je bil sicer najprej v Stolni, jaz pa pri jezuitih v Ljubljani. Sva pa potem nekoč šla skupaj na taborenje na Visoko. Z vlakom sva šla do Škofje Loke, potem pa peš okrog 10 kilometrov na Visoko in to je bil čas, ko sva se med seboj pogovarjala res tako prijateljsko. Še dobro se spominjam, da sva se nekje ustavila, pila malo vode in potem spet korajžno naprej. Kakšni čist podrobnosti iz tega časa se drugače več ne spominjam. Pač pa mi je ves čas ostal v spominu kot iskren prijatelj in pa globoko veren fant. In to je najbolj naju povezalo. Tudi pozneje kot jezuit sem čutil z njim to prijateljsko vez še iz gimnazijskih let. Predno je vstopil v družbo Jezusovo, se spomnim, da me je prišel nekoč obiskat, ko sem jaz že bil v študiju v filozofiji, da je prišel k meni v Zagreb in sva se pogovarjala. In že takrat sem dobil vtis, da želi vstopiti med nas. Jaz sem mu povedal samo o sebi, kako sem vesel, kako sem srečen in zadovoljen. In tako so se midva poslovila takrat v Zagrebu. Ohranil sem pa vedno nekako to željo oziroma tudi upanje, da se nam bo pridružil, kar je pozneje res tudi storil. Pater Marijan Šef je eno leto mlajši od mene. Zato so bila kot maturanta skupaj, ker sem jaz eno leto prej moral nasilno prekiniti gimnazijski študij po 7. gimnaziji, tako da sva v 8. razredu pa prišla skupaj v razred. Od kar sem jaz odšel v Rim, še na dodatni študij, sem imel z njim, ampak res kratek pravzaprav stik, ko je bil že provincial in sem jaz bil magister novincev v Borovnici. Ampak to je samo takšno bežno srečanje. Kot provincijala ga ohranjam res v lepem spominu, kot izredno zavzetega za prave, iskrene medsebojne odnose. Najine poti so se prvi srečale leta 1970 v malem semenišču na Ljubljanski 13 v Mariboru. Prvi vtis, ki ga je name naredil kot 15-letnika, pater Marijan, je bila urejenost. Ne samo zunanja, temveč tudi duhovna. To je želel posredovati tudi nam. Vse nas je vzgajal za lepoto, za pravo ljubezen, za iskrenost in za
spoštovanje. Takrat smo bili še premladi, da bi lahko vse to razumeli. Uspel pa je v nas položiti seme, ki je usklilo in nekaj sadu tudi obrodilo. To, kar je pri naši vzgoji se trudil, je bilo, da bi v nas ukrepil pozitivne lastnosti in darove. Zato sem mu zelo hvaležen, kajti s tem je tudi utrjeval v nas pozitiven odnos do Boga, ko nam je kazal, kaj je v življenju lepega, razveseljivega, usrečujočega. Drugi so se najne poti srečale, ko je pater Marijan postal provincial. Najbolj mi v spominu ostaja naša priprava na prve zaobljube, kjer je zelo poudarjal, da jih je potrebno sprejeti kot priložnost in dar in ne gledati v zaobljubah samo odpoved. Tako nam je evangeljske svete čistostjo boštva in pokorščine približal v pozitivni luči, da smo jih lahko doživeli kot češčenje Boga in naše tesnejše povezovanje s Kristusom. Najbolj odločilno pa je pater Marijan pri moji vzgoji posegel, ko me je po 2 letih študija v Ljubljani na teološki fakulteti poslal v naš kolegi v Torino. Preden me je tja poslal, me je peljal na ogled, da je vse uredil, da bi moj korak, prvi korak v svet, ne bil pretežak. Zame je bilo to leto odločilno, kajti poleg jezika sem se nabral prvih pastoralnih izkušenj, kar je bilo potem za študij, ki je sledil, odločilnega pomena. Na koncu tega leta v Torino pa je nastalo veliko vprašanje, kam na študij teologije. Mnogi so zagovarjali, da se je potrebno vrniti nazaj v Ljubljano, eni v Rim. Na koncu dolgega razločevanja, vmes so tudi romala pisma sem in tja, nas je 3, poleg mene še patra Marko Tarupnika in Franca Kežarja, skupaj poslal na študij v Rim. Še prej pa je pater Marijan imel pogum, da je patra Markota poslal na študij umetnosti, kar je za tiste čase bilo kar preroško dejanje. Sem mu hvaležen za te odločitve, pri teh odločitvah pa je pristopal čisto po ignacijansko in v duhu razločevanja. Sam sem patra Marijana kot provincijala doživljal kot tistega, ki se je zelo prizadeval za rast naših skupnosti, da bi naše skupnosti zaživele večjo povezanost, da bi gradili več na medsebojnih odnosih, si prizadevali za tiste zdrave in zrele odnose, kajti samo tako smo lahko priševalni in sposobni za skupno delo v Božjem vinogradu. Pater Marijan je bil iskreno vdan Bogu in ni poznal meja v ljubezni do sočloveka. Še posebej je imel čut za oboge in za tiste, ki so sebi nosili neozdravljive rane. Veliko časa in svojih darov je posvečal Karitas, ko je začenjala pred 25 leti svoje poslanstvo v našem slovenskem prostoru. Da je Karitas postala to, kar je, je v veliki meri tudi po zaslugi patra Marijana, ki je pomagal postaviti dobre temelje. Pater Marijan je imel res srce za trpeče in uboge. To je še posebej pokazal, ko je pokazal svojo pripravljenost, da se je šel v tistih težkih vojnih časih v Sarajevo. Njegovo nesebično služenje je še danes živo v ljudeh, ki jih je srečeval tam v Sarajevo in pomagal preko jezuitske službe za begunce, ki jo je sam vodil 5 let. Obnavljali so takrat od vojne porušene hiše. Kuhinja, ki so jo odprli, je nudila toplo hrano za obosce. Mnogim so pomagali pri korjavi, obleki, zdravilih. Ko sem sam bil provincial, sem patra Marijana obiskal v Sarajevo, takrat, ko so še švigale krogle. In občudoval sem ga, s kakšno ljubeznijo je ljudem prinašal ne samo materialne stvari, ki so jih potrebovali, še bolj pa so potrebovali nekoga, ki jih je poslušal.
nekoga, ki jih je bodril in vlival upanje, da je skupaj z njimi molil, da jim je kazal pot k Bogu in kazal to, da jih Bog tudi v tistih težkih trenutkih ni zapustil. V Patro Marjano smo lahko videli redovnika in duhovnika, ki je imel čut za človeka in njegovo bolečino. Ko se je vrnil iz Sarajeva, se je posvečal molitvi za notranje ozdravljenje. Učil nas je, kako naj izročamo Jezusu svojo bolečino in ga prosimo, da nas ozdravi po naši veri. Kazal nam je pot, kako naj se odpremo Bogu, kako naj mu vse povemo, kar čutimo. Ta pot izročanja je tudi pot našega dozorevanja. Zadnja leta je patra Marjana bolezen poslala na križev pot, toda v dan in tesno povezan s trpečim Kristusom je to, kar je preživel, ohranil v sebi, ta živ odnos z Bogom. Iz njegovih besed ni bilo slišati besed nepotrpežljivosti, ker je čutil, da ga Kristusova ljubezen ni zapustila in da ta Kristusova ljubezen je tista, ki mu je dejala tudi moč in ga dvigala. Upamo, da je Kristus patra Marjana, kateremu je tako v danu služil, preko tega zida trpljenja in smrti že popeljal v večnost, v občestvo samega Boga, kjer je vsaka solza sprejeta in se spremeni v biser in vsaka tema je spremenjena v luč, ki nikoli ne ugasne. V tej večnosti človek v polnosti doživi, da Bog ozdravlja naše rane. Tam doživimo, da smo sprejeti v vsej svoji polnosti. Dragi pater Marjan, hvala ti za vse, kar smo po tebi prijeli. Hvala ti za vzgled redovnika in duhovnika, ki se je želel poistiti s Kristusom in to z majhnim, ubogim in trpečim. Upamo, da si že našel počitek pri njem, ki nas vabi, ko smo utrujeni in ko nam zmanjkuje moči, ko smo danes slišali v Evangeliju. Želimo ti, dragi pater Marjan, da se odpočiješ na Božjem srcu, na tistem srcu, ki se ga tako ljubil in kateremu se tako zvesto služil. Amen. Ja, patra Marjana sem spoznal, ko sem vstopil v jezuitom. Takrat sem prvič ga srečal. In presenečen sem bil, oziroma tako zanimivo je bilo to, da je bil zdravnik. Ne? Pater jezuit in zdravnik in se je tem tudi govorilo. Govorili so, kako je bil provincial tista leta, v 70-ih letih, kako je pač vodil provinco. Tako se je zgledal res osebnost. Ne? In kot mlad jezuit, novinc, sem bil na to pozoren in ga tudi tako spoznal, in ga srečal. Ne. Potem še odblizu pa v Dravljah, ko sem bil kaplan, kasneje, nekaj let kasneje, sem postal duhovnik in potem kaplan. Ne takoj na začetku, ampak takrat pol, ko sem bil že 2-3 leta kaplan, se je vrnil iz Sarajeva v Dravlje in je bil postal tudi predstavnik naše skupnosti. No, takrat sem ga pa doživel kot zelo delovnega, energičnega človeka. Hodil je še vedno v Sarajevo, pa no, za kakšno srečanje, za kakšno nosil zdravila dol, pa tako pomagal, ker je veliko ljudi poznal v Sarajevo. Potem ukvarjal se veliko s prenovo takrat, ki je prenovo duhu, ki je imela tudi, se je srečevala pri nas v Dravljah. No in tukaj tudi je bil zelo noter velik časa in sebe je dal v to, ne, tako bi rekel, v tem zelo pozitivnem smislu zagnanega, torej zavzetega, no, tako bi rekel, za stvar in za stvari, ki jih je imel. Ne. In razumljivega človeka kot predstojnika, zdaj, če gledam z redovniške strani, razumljivega, poslušnega, tako in
človeka, s katerim se je dalo pogovoriti, dogovoriti, zmeniti. In v tem duhu ga ohranjam v spominu. Gotovo je pater, ki je bil osebnost v naši provinci in širše tudi v cerkvi, v slovenski cerkvi sploh. In kako bi rekel, ostaja tak v spominu. Jaz gledam tudi tako z tega vidika, dopolnjeno je. Ampak, če gledam z vidika vire, ne, smrt ni smrt, ampak je vstajenje, življenje, novo življenje. In jaz vsak odhod vsakega sobrata gotovo doživljam tako kot priprošnika, kot osebo, ki je šel pred nami in nas čaka, prosi za nas, posega za nas in na nek način s Kristusom pripravlja vsem nam tudi prostor. Bratje in sestre, zaupno smo pri tej sveti daritvi molili in prosili za našega sobrata, redovnika in duhovnika, patra Marjana. Sedaj se želimo od njega še posloviti. Ne moremo se izogniti žalosti ob tej ločitvi, vendar nas tolaži tolažba upanja, da se bomo z njim spet srečali v nebeški domovini. Na pomoč smrtniki Boži, pridite na poti Agenika Svobodi, sprejmite njegovo dušo, nesite jo pred obličje najmilnejšega. Najprej sprejme Kristus i Teho Krista, naj te sprejmejo angeli. Ob tvojem prihodu naj te sprejmejo mošenci in privedel naj te v sveto mesto Jeruzalem. Zbor angelov naj te sprejme in z Lazarjem nekdaj ubogim uživaj večni pokoj. Pojdimo sedaj v Kristusovem miru in v upanju na dokončno zidanje pri Bogu pospremimo našega redovnika in duhovnika patra Marjana v zadnjemu izkušenju.
Ja, s patrom šefom so imeli eno zanimivo izkustvo. Ena prijateljica patra šefa je poznala enega jezuitskega patra v Indiji, Sir George. In ga povabila v Slovenijo in seveda prosila patra šefa, ne, če bi lahko mi jezuiti organizirali, kako bi rekel, neke vrste turnejo tega patra. Ta patra je namreč znan potem, da pleše Bharatanayama dance. To je klasični indijski ples. Po zahtevnosti in lepoti bi ga lahko primerjali z evropskim baletom. In pater šef se je takrat obrnil name, če bi jaz bil tisti, ki bi organiziral to turnejo po cerkvah okrog po Sloveniji. In na ta način bi tudi pomagali temu patru na njegovem misijonu v Kalkuti, kjer ima šolo za revne otroke. No in res to naredimo, izpeljemo. Moram reči, patra šefa sem vedno našel kot zelo tako optimističnega, vzpodbojujočega, odprtega za nove ideje. Zapravo sem bil presenečen, da je bil on tisti, ki me je povabil k tem projektu. In seveda potem pa je prišlo do spleta nesrečnih okoliščin. To je bil intervju na družini, v katerem je pater Sir George med drugim zaupal, da vsako jutro, ko vstane, najprej eno uro trenira jogo. Jaz sem še potem, ko sem gledal ta intervju, sem razmišljal, ja, to je za Slovence malo občutljiva zadeva, a bi to pustil noter, ne bi. In o tem sem rekel novinar, ki ima, ja, morda je božda, pustiva, no, sej, pač, sej, on to pripoveduje, ne, to je njegovo življenje, zakaj ne. No, ampak to moram reči, tisto pričevanje njegovo in posebno to, da je rekel, da vsako jutro trenira jogo eno uro, ne, je izbilo sod od dno in potem se je vsus plas pri tošp in jaz seveda sem bil takrat nekje v senci patra šefa, v tem smislu, da je bil on tisti strelovod, ki je presegal vse strele, ki so udarjale do vse povsod. Kako smo mogli jezuiti, ki je ta nekoga povabiti, ki prakticira jogo, do obtožb, da je v teh plesih sadžujevih nekaj diaboličnega, se pravi hudičevega, do obtož pa ne, da to ne sodi v cerku, ker je on pač tam zaplesal nek ples, ki se pleše morda neki indijski bogini, čeprav v resnici predvsem plese, ki jih je plesal pater Sir Joe, ne, so bile njegove koreografije in kreacije in posvečene Mariji in Kristusovo trpljenje in pasion in tako naprej. Ampak to je bil resen tak konflikt kultur, nerazumevanja. No in jaz sem tistem času patra šefa občudoval, kako je šel skozi te viharje, ko je ponižno, ko je treskalo v njega z vseh strani. Vesel sem bil, da jaz nisem tisti strelovod, v katerega je vse udarilo. Tako da, no to je recimo taka moja nekje najglobija izkušnja s patrom šefom. Zdaj, kako on to doživljal, jaz ne vem. Ne, dejstvo je, da tisti nesrečni intervju v družini in ja, splet okoliščin je pač pripelo do tega, da se je veliko ljudi razburilo in se je začelo spraševati, ne, ali jezuiti v Sloveniji še učimo pravi krščanski nauk ali ne. In kako to, da je pater šef v kaj takega lahko vpleten. Pater šef je, ja, lahko rečem, da je imel srce za vsakega, da je imel zelo, zelo široko dušo, zelo širok sprejemanje drugih ljudi. To je bil del njegove narave, ne? Jaz sem takrat v tej izkušnji nekako to tudi doživel. Ja, kar nekaj let je že, kar sem spoznal patra šefa. To je še bil kot škofijski duhovnik v Slovenski Bistrci. To je tam v 90-ih letih, ki sem začel kaplanovati in sem takrat tudi malo stopil v prenovo. In sem takrat povabil v našo molitveno skupino, ki se je takrat začenjala, tudi njega, da je imel kot eno duhovno obnovo. In smo tako lahko sem okušal prav to njegovo milino, dobrohotnost, globoko vero v
predvsem pa odprtost in spoštovanje do vsakega človeka. Tako potem pa me je spremljala njegov lik in skozi njegove knjige, njegova predavanja, v času, ko sem bil škofijski duhovnik in ko sem vstopil v družbo Jezusovo, je bil tudi eden izmed tistih, katerim sem šel, da so preverili, ali sem, imam poklic za družbo Jezusovo in sem bil tako potem sprejet pred 10 leti med jezuitem. No, potem pa sem ga zelo dobro spoznal, ko je bil pa provincial. No, in za njegov provincialat moram reči, da on je bil tretji predstojnik jezuitov v Sloveniji. Prvi je bil pater Miha Žužek, leta 1963-1969. On je bil superior distrikta. Prvi provincial je bil pater Pavel Berden, od leta 1965-1975 in je potem bil moj novomašni pridigar leta 1975, ko sem imel novo mašo. Tretji pa je bil potem, kot rečeno, pater Marjan Šef, 1975-1981. Ko sem opazil po letu dveh, da jezuiti, recimo, ki so bili med vojno patri, pa kakorkoli preizkušeni bori se strani Italijanov ali Nemcev, po vojni pa skoraj vsi zaprti v komunistični zapori, da ti jezuiti so na nas mlade, ki smo prišli k jezuitom, tako gledali z neko zaprepaščenostjo, v smislu, da so opazili, da smo dejansko drugačni. Da smo sad tega komunističnega vzgojnega sistema, da nekaj globinskega stika med nami ni bilo in so oni v nas videli uspeh komunizma. In to jih je skrbelo. No in to potem enkrat sem imel pogovor s patrom Berdenom, ko je bil že provincial, pa sem mu rekel, pater, jaz sem to po to opazil, da vi, starejši patri, na nas mlade gledate z neko študijsko držo, ki je polna, ne bomo rekel nezaupanja, ampak vprašanj, na katere si ne znate odgovoriti. Jaz sem rekel, jaz se tega zavedam, mi smo drugačni, to ni naša krivda, smo šli skozi ta sistem, in zdaj smo tukaj po 12 letih, recimo, jaz sem bil v tem šolskem sistemu 12 let. Eno pa imamo pa ljubezen do cerkve kot vi. In če vi tega ne prepoznate in to ne cenite, potem je to velika tragedija. Ne? No, in potem je on rekel, pravi, zakaj nisem tega prej povedal? Se rekel, ja, prvič. Nič me ni vprašal, drugič pa, to sem zdaj opazil, ne? Vam povem, zdaj, da moram zdaj govoriti nekaj, kar bi bilo recimo sad neke domišljije ali pa neke ugibanja brez temelja. Ne? Ker pa je to se pokazalo na več mesti, recimo, ko so pater rekli, če boš delal tako in tako, boš pravi izvid. Jaz sem se rekel sam sebi prav, ne? Ampak kaj pa moja vest, pa moje spoznanje, pa moja ljubezen do cerkve, pa moja želja služiti cerkvi, to ne šteje nič. Ne? Pa je en pristop, ki je želel neko podrejenost, ki pa je takrat bila že ta podrejenost presežena zgodovinsko. Ne? No, in pater Šef, ko je postal provincial, je prav to razumel, ne? Molimo, bratje in sestre, za pokojnega redovnika in duhovnika Marjana in za vse, ki tukaj počivajo in za vse rajne Gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako
da bi tudi mi sami srečno sklenili pot našega zemeljskega romanja, se priporočimo Gospodovi in naši materi Mariji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrti, amen. Gospod Bog, usmili se pokojnega redovnika in duhovnika Marjana, ki si je prizadeval v življenju spolnjevati tvojo voljo. Kakor ga je danes tukaj krščanska vera pridružila množici vernikov, tako naj ga tvoje usmiljenje v raju pridruži občestvu svetih po Kristusu našem Gospodu. Amen. O Bog, tvojih dni ni števila in tvojemu usmiljenju ni konca. Vsaka smrt nas spominja, da je naše življenje kratko in negotovo. Zvesti tvoji cirkvi, naj ti na zemlji pod varstvom Božje Matere Marije služimo v zaupni in trdni veri, da skupaj z našimi rajnimi dospemo v tvoje kraljestvo, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Usmiljeni Bog, v tebi najdijo verni svoj dom. Sprejmi k sebi v svoj dom našega pokojnega sobrata Marjana, reši ga vizi grehov in ga pridruži svojemu ostalemu sinu, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Gospod, daj mu večni pokoj in večna duša in sveti. Naj počiva v miru. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.